Pozdravljeni iz ljubljanskega studia 136, to so vesti na vesti. Tina Maze je poskrbela za še eno prijetno športno presenečenje, ko je včeraj v Val d'Izeru osvojila veleslalomsko srebro. Očitno so jo zarošena očala iz prve vožnje tako razjezila, da je z 15. štartnega mesta trmasto naskočila medaljo in najbrž odpeljala najboljši veleslalom v karieri. Bravo, Tina! Nad dosežkom smučarske šampionke so bili gotovo navdušeni tudi slovenski politiki, ki te dni zardevajo zaradi javnega dopisovanja med predsednikom vlade Borutom Pahorjem in podpredsednikom LDS Slavkom Ziherlom. Predsednik republike Danilo Türk je komentiral očitke, ki jih je Ziherl v pismu napisal Pahorju. Rekel bi, da me to pismo ni presenetilo, poznam tudi stališča gospoda Ziherla, ki jih je ta že večkrat povedal. Kot rečeno, pismo me ni presenetilo in je tako, da zasluži razmislek in nekaj razprave. Premier Borut Pahor za vsebino pisma, ki ga je poslal Ziherlu, trdno stoji in pravi, da dopisovanje na delo in homogenost koalicije ne vpliva. Sem zagovornik dialoga, ko se odprejo pomembna vprašanja, se je treba v njih pogovarjati. Glede tega imamo očitno s predsednikom republike enake mnenja. Nimam kaj dodati temu, kar sem zapisal v pismu. Je že res, da Pahor ni najbolj pri srcu Ziherlu, ga ima pa toliko raje kardinal Franc Rode, ki je v pogovoru za TV Slovenija premierja javno pohvalil. Pahor se je takole odzval. Se mi zdi, da imamo vizijo reševanja problemov, s katerimi smo soočeni in poklicani, da jih rešimo in skupaj z svojimi sodelavci in sodelavkami vlade jih bomo rešili. Ampak kardinal Rode, pohvala kardinala Rodeta. Ste to pričakovali sploh v življenju? Se dobro, da življenje naprej. Policisti so včeraj na Prešernovi ulici v Ljubljani zaustavili vozilo 57-letnega Mariborčana, ki je pred državnim zborom razglasil, da ima v avtomobilu bombo in da se bo razstrelil. Ekscentrični mož bi moral po obsodbi zaradi goljufije prav včeraj začeti s prestajanjem kazni v zaporu na Dobu, a se je očitno odločil, da se temu protestno upre. Če ne gre zlepa, gre pa zgrda. Na svoji 13. seji je vlada obravnavala drugi sklop ukrepov za zmanjševanje finančne krize. V ta sklop bo med drugim uvrstila novo garancijsko shemo za banke ter subvencioniranje obrestne mere. Minister za razvoj in evropske zadeve Mitja Gaspari meni, da je treba bankam pomagati pri povečanju kreditne aktivnosti. Mi delamo ukrepe glede na specifičnost slovenskega trga, slovenske situacije, Francija glede na potrebe, ki ima Francija, Velika Britanija na svoje potrebe. Težko je najti tukaj popolnoma identične okoliščine za identične ukrepe. Vlada je pripravila tudi predlog zakona o začasnem znižanju plač funkcionarjev, s katerim bi 1690 funkcionarjem izvršne in sodne veje oblasti znižale plače za 4%. Ministrica za javno upravo Irma Pavlinič Krebs je pojasnila, da naj bi znižanje veljalo od 1. aprila letos do 1. aprila prihodnje leto. Vzporedno na podlagi sklepa vlade Republike Slovenije pripravljamo in želimo uresničiti odločbo Ustavnega sodišča, da odpravimo plačna nesorazmerja, kot jih je ugotovilo Ustavno sodišče za sodno vejo oblasti. In ta ukrep na to ne bo vplival, ker smo dolžni do meseca junija imeti sprejeto odločitev, da odpravimo to neustavnost. O informativnih dnevih komentar dneva Pija Jagodič. Študentska organizacija Univerze v Ljubljani je tudi letos v sodelovanju s Slovenskimi železnicami, avtobusno postajo, Ljubljanskim potniškim prometom in Ministrstvom za visokošolstvo, znanost in tehnologijo pripravila brošuro Informativni dnevi 09. V tej brošuri lahko dijaki najdejo vse potrebne informacije o visokošolskih zavodih, vozne rede vlakov iz večjih slovenskih mest ter 2 prirejena zemljevida, na katerih so označene fakultete. Danes med 8 in 18 uro in jutri med 8 in 13 uro pa bo na
na voljo tudi brezplačna telefonska številka 080 9867, na kateri jim bodo prav tako na voljo vse potrebne informacije. Dijakom bodo informacije delili tudi informatorji na avtobusni postaji, železniški postaji ter na Bavarskem dvoru. V centru mesta pa se lahko dijaki ustavijo tudi na šov Infotočki na Trubarjevi 7. Vsem dijakom želim čim bolj zanimiva predstavitvena predavanja in obilo koristnih informacij. Slovenija, Slovenija, Slovenija. Kulturac. Pred Plečnikovo cerkvijo na Ljubljanskem barju je režiser Klemen Dvornik včeraj z ekipo snemal nekaj kadrov za videospot Vlada Kreslina za pesem Novo, novejše, najnovejše. Vlado je na snemanju sicer pogrešal župnika, a je snemanje kljub temu uspelo. Pred eno fantastično cerkvijo, ki jo imate zelo radi, opažam, gospod Vlado Kreslin. In nam je zelo žal, da ni župnika doma, ker smo bili z njim zmenjeni glede tega, ne? Tudi krofon ni prinesel, kaj? Ne, zdaj smo mi prinesli, mi smo sami prinesli, ampak mi žal, ker drugače bi tudi njom mogoče nastopil, ne? Skoro bi čestilka, pa ni hotel. Še vreme, morda bo smuka v soncu ugodna in če vas na smučišču zaštopa policaj, naj bo rezultat podoben temu. Dobar, Pustik, če boste vzel, spomin. Alkotest je pravilno pokazal 0-0 za smučenje, kakor je pravilno. Želim vam srečno vožnjo naprej, pa varno. Iz ljubljanskega studia 136, to so bile vesti na vesti. Pa nasvidenje.